Stara Kavarna. Elegija. Sedim, suklja sedim. Par starih rim usiljuje misel, vse je dim. Že vem, že stokrat vemo, veva, vem. Ne smem, kalup, kavarna, kavica, kadim. Da, mimo šip zavili so v portal in skozi zaveso sem. Z jesenskih cest, iz zimskih parkov, hukali si v pest in brisali si steklca očal. Jurist, poet, slavistka, mila stvar, slikarka in za njo slikar brez slik. In tisti blond, ki je postal zdravnik, pa pesnik in še en. In tisti par, prihajali so z rimami v očeh in s polnimi rokavi šal. Drobiš je žvenketal na pladen, vse navzkriž sta se prerivala prepir in smeh. In ko je prostor že zavrel kot panj, ko vino je zaujčkalo razum, dim pa lestence, upi in pogum zarajali so srcem valček sanj. V svet je zablestel kot rožnat list, ki čaka na sonet, kot črn klavir, ki vabi prste, kakor zlato kvir, ki vanj pomirja platno pejsažist. In če je nov obrazek šel vzdolž mis, z milobno glavico zavito v šal, ozirajoč se v bliskih ogledal skrivaj, če je napravil pravi vtis, teda je gon zapel visoki C, oko do dna ukradlo ljubki gib in glava v hipu blisnila do vtip kot trnek za telo ali srce. Vsak up se v sanjah zredil je v načrt in sledna želja je dosegla cilj. Telo in um sta pokala od sil. Kdo vprašal bi za zdravje, čas in smrt? Tedaj še skrival je prijazni čas, da lok se nikdar ne izteče v krog. Prikrival srh možgan in duše jok in dni prihodnih spraskani obraz. Tedaj ni vedel fant, ki pil je grog, da bo uradniček in abstinent, prezgodaj srečen zaležan študent, blagajnik žene, pestonja otrok. In doktor vedel ni, da bo bolan in plešas in pred starostjo izžet, in ne slavistka, da bo jalov cvet, in ne slikar, da pil bo dan na dan. In ne, kaj bi že to mu rad postal, da se obesil bo čez gang. Čemu? Ne piflar, da bo mrknil brez sledu, ne žorž, da bo v norišnici končal, ne tisti par, da njuna vroča strast izdihnila bo kot predrt balon, ne Carmen, da za manj bo drag šampon in trd korzet in pudra dvojna plast, ne Stana, da že raste ji drevo, ki obnje jo bo z avtom treščil vlak, ne ona, da jo mlado vzel bo rak, moj bog, kaj vse je že in kaj še bo. Če ti pred mano boš oči zaprla in sreča me prijatelj ter zazre se skrbno vame, ti je res umrla, ga bom pogledal in mu rekel ne. Natakar plačam, človek plača vse. Da, to sem spisal jaz. Poln ogna sanj, ko bil sem fant. Prijateljev je manj, a da me vpraša, kdo bi rekel, je. Da, je umrla. Mlada, strašna smrt. A nič manj strašen ni ta rak srca. Tak ognjemet nekoč in zdaj tema. Samo razumen duh, usil dan zazrt. Umrla je, tam in tu v meni. To, da je, je znak, da ginem tudi jaz. Glej tista tam prav takšen mil obraz. Pojdimo, sem nikogar več ne bo. Luči, oktober, dež, park, cerkev, most. Grem, živ, uspešen, zdrav, kot da je greh.
tik-tak peta, na blatnih, lepkih tleh odvržen vozni listek, kot mladost.